način bral bom pesmi iz zbirke Prostodušne malenkosti, Libertades minimas, in to je avtor, ki je tudi doživel pred par dnevi, nekaj dnevi, oziroma prejšnji teden, tudi izid v slovenščini svojega romana Samo drevesa imajo korenine. To so pa njegove pesmi. Čisti računi. Dan več je v resnici dan manj. Se pravi, vsak dan je vsega več in vsak dan vsega manj. Skratka, ni seštevka brez odštevanja, niti odbitka brez dobitka. Vsota vsega je dan kot čista pustolovščina. Korenine. Govorimo jezik, ki nam ga je kdo prinesel iz daljnih časov in krajev. Morda smo si komaj zapomnili barvo ustnic in glas darovalca ali osvajalca. Svet je poln prinašalcev jezika, kako bi jih prepoznali. Izprijeni od ideologij in od zgodovine, preimenujemo v darove stvari, ki so nam jih usilili. Z nežnostjo jih sprevračamo, da bi jih rešili kakšne stare krivde. In bomo potem sami imeli pravico biti darovalci. Poračun za nazaj. Izmed proizvodov potrošniške družbe je prihodnost najmanj tvegana in najbolj donosna. Od nje bo preteklost postajala boljša. Pesem prihodnosti se bo napajala iz bivšega veselja. Zamenjali se bodo samo lastniki prihodnosti. Popravek računa. Zrelost je prišla za nami, vedno zakorakali dva prepozno. Mladost je nastopila in trčila ob zapoznelo otroštvo in namesto zamudniškega najstništva itd. itd. Zaradi preobilice prihodnosti smo vse stvari odlagali na boljše čase, kot bi ne vedeli, da so se boljši časi iztekali, medtem ko smo odlašali. Odprtih vrat je bilo več, kot smo jih prestopili. Preprosto rečeno, čas smo si slabo preračunali. Zgledna poučnost. Vse moraš razložiti po stokrat. Nekdo te sprašuje, kaj je počela kača, preden je bilo usojeno plaziti se. Drugi ne ve, kaj, če naj nastavi drugo lice, ali naj z mečem utira pot svoje veroizpovedi. Tretji, zmeden od tolikšnih možnosti, ne more razumeti, da stoji ta, ki ni na moji strani, na nasprotni strani. Tisti, ki so zadnji, vsak hip sprašujejo, daj bo zanje čas, da postanejo prvi. Ti šele so brez srca in duše. In za konec še ladijski dnevnik. Velika riba je malo. V oceanu je več zanimivih možnosti. Je veliko zelo velikih rib, pa tudi drugih, ki so zelo majhne. Poleg tega so velike lahko tako velike in majhne tako majhne, da se med sabo niti ne vidijo. Če preidemo v morje, na to v reko in potem do potoka, je možnosti vedno manj. V ribniku je stvar drugačna. Vse je odvisno od tega, s kakšnimi te dajo.